Navedene informacije so namenjene za izobraževanje, niso zdravniški nasvet ali nadomestilo za zdravniški nasvet ali zdravnika ali drugih usposobljenih zdravstvenih delavcev. Teh informacij ne smete uporabljati za diagnosticiranje zdravstvenih ali telesnih težav ali bolezni. Za zdravniški nasvet ali informacije o diagnozi in zdravljenju se morate vedno posvetovati z zdravnikom ali drugim strokovnjakom zdravstvenim. Ne trdimo, da zdravimo, diagnosticiramo, blažimo, preprečujemo ali zdravimo bolezni. Torej, začnimo. Torej, avtoimune bolezni, to je pomembno zato, ker jih je tako veliko več in ljudje to zelo skrbi, tako da sem želela to pogovoriti s skupnostjo. Imunski sistem, kot veste, je sestavljen iz organov celic, ki ščitijo telo pred bakterijami, paraziti, virusi in rakavimi celicami, plesnimi. Običajno imunski sistem ustvarja beljakovine, imenovane protitelesa, ki vas ščitijo. Avtoimuna bolezen pa je posledica tega, da imunski sistem ne more razlikovati med vsiljivci in zdravimi celicami. Torej, ko imate diagnozo avtoimune bolezni, na primer lupus, revmatoidni artritis, Crohnova bolezen ali ulcerozni kolitis ali psoriaza ali multipla skleroza, veliko avtoimunih bolezni obstaja. Čez 100 jih je. In ko dobite tako diagnozo, to pomeni, da vaš imunski sistem ne razume, kdaj je nekaj slabo in kdaj je nekaj dobro. Tako da imunski sistem omogoča stvari, ki se ne bi smele dogajati. In to je grozno za vaše telo. Res je škodljivo, kajti te bolezni in motnje se zgodijo zato, ker nezdrave celice in stvari, ki za vas niso dobre, se širijo po vas in avtoimune bolezni prizadenejo številne vrste tkiv, skoraj vse organe v telesu. In zato tudi, ko imate psoriazo, ki je kožna bolezen, ste lahko zaradi tega utrujeni, vam je slabo, imate glavobole, se vam vrti. In to je zato, ker celotno telo, tudi če le motnja na koži ali pa artritis v rokah, to vpliva na celo telo. In še en primer je, ljudje s Crohnovo boleznijo ali kolitisom se počutijo grozno, zato ker ima celo njihovo telo težave in moramo to popraviti. Gremo torej na posamezne vrste avtoimunih bolezni in kaj se zgodi. Lahko greste na naslednji sled na sredini prvega. Ne želim pa. Torej, to so različne vrste avtoimunih bolezni. Čeprav tudi celiakija, ki jo ima Patrick, vem, da to je avtoimuna bolezen, kajti imunski sistem reagira na gluten. Torej, beljakovine, ki jo najdemo v pšeniči, ječmenu, rži in poškoduje tanko črevo. Zato ljudje s celiakijo je res pomembno, da prav jedo, kajti če ne, se njihovo črevesje vnamejo. Na vrhu govorili smo o revmatoidnem artritisu, na to imamo lupus, vnetna črevesna bolezen, multipla skleroza, GBS in tudi CIDP, ki je podobno kot pri Guillain-Barrejeva bolezen, in torej imunski sistem napada živce. Za vse te razne bolezni bolezen napada posamezno območje telesa, kajti imunski sistem ne deluje pravilno, tako da to vnetje je na celičnem nivoju in se dogaja po celem telesu. Ljudje mislijo, da je multipla skleroza različna od revmatoidnega artritisa in je različna zaradi področja telesa, ki ga napada in na kaj vpliva. Vendar vse je povezano, vse je odziv na imunski sistem, ki ne deluje pravilno in genetika povzroča epigenetski odziv, ki vse še okrepi in telo postane vneto. Ampak tega ne gre jemati zlahka. Vse te bolezni in motnje so zelo težke za obvladovati. In to ni šala, to so resne zadeve in veliko različnih težav se dogaja v telesu. In drugače povedano, ko ste pod stresom, na primer, da dam sebe za primer, ko sem jaz pod stresom zaradi potovanj in me skrbi zaradi otrok, to je še en stresor.
če me skrbi zaradi podjetja, to je še dodatni stres. Na potovanjih je hiša mojih staršev prizadel tornado, to je dodaten stres. Dokler ga ne prenesete več. Bolezni in avtoimune motnje so podobne. V telesu je najprej morda ena težava, ampak se nalaga ena na drugo do točke, ker nekateri s temi boleznimi postanejo zelo depresivni, anksiozni, da ne more niti več vstati iz postelje. Tako da ne jemljem tega zlahka, niti malo, ko mi nekdo reče, da ima avtoimuno bolezen, kajti razumem, da gre za kumulativen učinek stresa na telo, ki povzroča, da imunski sistem ne deluje pravilno, in zato vedno trdim, izdelki Root Brands ni nam treba trditi, ampak želimo pa, da ljudje razumejo, da ljudje z avtizmom imajo tudi pravice, tudi ljudje s Crohnovo boleznijo imajo pravice. Isto velja za multiplo sklerozo in Graveovo bolezen, sklerodermo, imajo pravice. Kaj mislim s tem? Kaj mislim s temi pravicami? S tem mislim to, da njihova telesa so napadena in morajo imeti možnosti v telesu, da skrbijo za svoje telo. Ni treba trditi, da popravimo, pozdravimo psoriazo, ampak mi damo posameznikom, ne glede na njihovo diagnozo, možnost, da pomagajo telesu delovati bolje, in upamo, da tako znižajo vnetje v telesu, da se bodo stvari obrnile in da bo imunski sistem deloval bolje in pravilno, in da ko telo nima hranil in mineralov, ki jih potrebuje, in bo imunski sistem napadal vas, vaše lastno telo, kot da bi telo bilo v vojni. Tako da če imate naprimer Hashimotovo bolezen, ko imunski sistem napada ščitnico, to uničuje telo, povzroča debelost, občutljivost na mraz, ampak vse to zame, to so stranski učinki avtoimune bolezni, in če omogočite telesu pravilne hranile in minerale, se lahko tem stranskim učinkom bolje zoperstavite. Ne pomeni, da se lahko popolnoma znebite motnje, čeprav imamo študije primerov, kjer smo to videli, ampak naš cilj je, da damo ljudem možnost, da ne glede na bolezen, lahko njihovo telo deluje bolje. Zame, jaz sem imela najprej Lymeovo bolezen, to revmatoidni artritis, na to psoriazo zaradi Lymeove bolezni. To je bilo, ko sem stara 19 let, ampak začela sem razumeti, da če dam telesu, kar potrebuje, nisem želela več imati steroidov. Nekaj sem dobivala intravenozno. Vedno sem imela nekaj v telesu in začela sem se zdraviti po naravnih poteh. Nisem pričakovala čudeža, ampak pričakovala sem, da bo moje telo delovalo tako, kot mora, da lahko imunski sistem deluje bolje, da bom bolj zdrava. In to je cilj, ko imate opravka z avtoimunimi boleznimi. Če se želi telo temu zoperstaviti. Če date telesu stvari, ki jih potrebuje, potem se lahko veliko tega zgodi. Kaj pa povzroča avtoimune bolezni? Ko sem bila mlajša, ker sedaj sem starejša, ko sem bila mlajša, so me učili, da so avtoimune bolezni zaradi genetske predispozicije. To so me učili, tako da znanstveno pred leti so nas to učili, da obstaja genetska nagnjenost k multipli sklerozi in lupusu in Graveovi in naprimer, obstaja gen v družini in je nekaj resnice na tem, zaradi genetike ste bolj dojemljivi. Torej, obstaja določeni faktori, zaradi katerih ste bolj nagnjeni, da zbolite za avtoimuno boleznjo ali motnjo. Posamezni geni so torej povezani s tem. Vendar
To ne pomeni, da se bo to zgodilo. Torej, jaz, na primer, lahko imam genetsko nagnjenost k lupusu. To ne pomeni, da bom imela lupus. Običajno povzroča to bolezen ali motnjo več stvari. Nekaj so okoljske sprožilce, to pomeni morda okužba ali zunanji dejavniki, ki prihajajo v telo. To vključuje toksine in kemikalije, kar pomeni težke kovine, industrijski onesnaževalec v zraku, naprimer lahko pomeni tudi okužbo virusno, bakterijsko, parazitsko, glivično in celo zdravila. Še enkrat, torej obstajajo trije glavni okoljski sprožilci, ki lahko povzročajo avtoimune bolezni. In eden teh so zdravila. Tako da, ko jemljete zdravila, preverite, da ne povzroča avtoimunih reakcij. To je zelo pomembno. So tudi hormonski vplivi. Veste, da ko ženske se starajo, pride do hormonskega premika, ampak tudi to velja tudi za moške. Zato pa, naprimer, shizofrenija, lupus, multipla skleroza, veliko teh motenj jih nimate do pred 30 ali 40 leti, zato ker pride do hormonskega sprožilca in zato je treba podpirati metabolizem in hormone. Obstaja tudi disregulacija imunskega sistema, to je gre za motnjo v imunskem sistemu in to lahko poškoduje T in B imunske celice, ki običajno pomagajo ohraniti ravnovesje in tako da je res treba na to biti pozoren. Če me mene vprašate, kaj povzroča disregulacijo imunskega sistema, to je to običajno okoljski sprožilec. Torej spet, kaj so pa ti sprožilci? Okužbe, toksini, kemikalije in zdravila. In to je težko sedaj, kajti tudi ribe, ki jih jemo, zanje vemo, da vsebujejo mikroplastike in sedaj pa so v nas. Torej, naš imunski sistem se bori proti stvarem, ki jih ne pozna in zato, ko se je dogajala pandemija, me ni skrbel virus. Skrbeli so sprožilci, da bi lahko bi sprožili z avtoimunih bolezni in dodatne stvari, ki smo jih v telesu našali preko injekcij. In zato sedaj imamo skoraj že krizo, kajti vsi, ki jih poznamo, dobijo diagnozo kardiovaskularnih dogodkov, depresija, anksioznosti, avtoimunih bolezni ali raka, kajti vse to prispeva, da se to dogaja in zato uporaba izdelkov, ki pomagajo telesu uravnavati, to je tako zelo pomembno. Obstaja tudi molekularna mimikrija, kar pomeni, da beljakovine v telesu se lahko razume kot patogene in to lahko povzroči ogromne težave v telesu in močan odziv. In neravnovesje mikrobioma, kjer se zgodi torej mikrobiom, genomski projekt, ki nastaja, ki govori o osredotoča se na to, kaj se dogaja v telesu, v smislu različnih stvari v mikrobiomu. Vemo, na primer, Alzheimerjevo, Parkinsonova depresija, ADHD, avtizem, mikrobiom je del tega, zato ker pride do neravnovesja. In če me vprašate, kaj povzroča neravnovesje, se bom vrnila spet na to. Okužbe, toksini, kemikalije, težke kovine in zdravila. To povzroča neravnovesje in če pogledate vse to, to je sprožilni dogodek, ki povzroča te stvari po celem svetu. Tako da, če me vprašate sedaj, Kristina, zakaj toliko ljudi izboljeva za kolitisom ali rakom na debelem črevesu ali Alzheimerjevo. Neravnovesje je ne samo v okolju, ampak tudi v naših telesih. In imunski sistem tega ne prenese in to se dogaja. Zato prihaja do kroničnih vnetij in ta vnetja so potem še dodatni dejavnik in gre za ta začaran krog, ki postaja vse slabši. Kaj pa so ključne značilnosti avtoimunih bolezni? To smo že govorili, ampak bom izpostavila nekaj stvari, ker je za
Avtoimune bolezni so tudi govorili smo o teh značilnosti, ne vem, če to veste, ampak ko vas testirajo za lupus ali pa psorijazo ali artritis, pogledajo avtoprotitelesa, hočejo videti, če so avtoprotitelesa, če vam skuša škoditi, če se lastno telo napada, kajti to je del avtoimune bolezni in zato je telo tako utrujeno, vneto, tako izčrpano tekom tega. To prispeva k tudi psihiatričnim težavam. Včasih smo mislili, da so psihiatrična stanja samostojna, sedaj pa razumemo, da so ta stanja včasih povzročena s strani mikrobioma ali zaradi okoljskih dejavnikov. Vemo tudi, da diabetes, inzulinska odpornost, vse to prispeva k temu, da se to dogaja. In zato je cela linija mojih izdelkov, za njih je moj cilj, da znižamo vnetje, podpremo telo, tako da se znebimo stvari, ki jih tam ne sme biti, in pomagamo telesu, da pozitivno odzove na to, kar mora tam biti. Še nekaj glede bolezni je, da imajo se pojavljajo in izginjajo. Veliko teh motenj imam sva včasih, ko je stres tako močan, da tudi jaz zbolim in se pri meni pojavijo negativne misli ali pa postane telo vneto in jemljem še več mojih izdelkov, kajti to pravim ljudem, nekdo me vpraša v Mehiki, tam je bilo veliko vprašanj in sem vprašal, kaj jaz naredim, ko zbolim, kako obvladam svoje telo in sem rekla, da jemljem dvojno dozo lastnih izdelkov, ker vem, da je moje telo napadeno. Jaz nočem sama sebe škoditi, ampak moje telo je samo sebe napada, tako da moram uporabljati več izdelkov, da podprem svoje telo, ko grem skozi to. Včasih se ne počutim napadeno in odkrito rečeno, kar je težko biti odkrit sam s seboj, ampak ko sem odkrita sama s seboj, se včasih počutim dobro in nisem tako vestna pri jemanju teh izdelkov, ker se mi zdi, da se počutim bolje in da ne potrebujem več toliko tega, kraša ali restora. V resnici pa nikoli ne nehajte jemati stvari, ki vam pomagajo in vsak dan se trudite biti bolj zdravi in prav jesti, imati prave dodatke in ščititi telo. In to je izjemno pomembno. Petrik, bom se ustavila. Vidim nekaj vprašanj in nekako, kaj so vprašanja, kaj ljudje sprašujejo? Nekaj ljudi sprašuje, razlaga glede epizode mikrobiome in lahko govorite o psihiatričnih zdravilih, ki povzročajo še več psihiatričnih težav. To želijo ljudje slišati. Ja. O tem vem veliko, torej bom odgovoril. Včasih sem delala pri Jensenu in Jensen, centralni živč, tudi NIMH, to za ameriško vlado in veliko sem delala tudi kot psihologinja in kot terapevtka v psihologiji in delala sem z večimi pacienti. Težava je v tem, da nekdo z depresijo ali shizofrenijo ali bipolarno motnjo so začeli jemati neko zdravilo. Običajno so prišli do 10 ali 14 zdravil, ker smo mogli predpisovati še eno zdravilo, ki bi pomagalo pri stranskih učinkih, potem pa še tri dodatna, ki so pomagala pri stranskih učinkih tretjega, tako da mikrobiom je popolnoma uničen, ko dajete zdravila nekomu, sploh več raznih zdravil, kajti zgodi se, da mikrobiom ne ve, kaj s tem narediti. In če ni nekaj naravnega, ampak če nekaj sintetično, kar zdravila so, če je nekaj, česar ljudje
telo ne prepozna, ker naj ne bi bil dostop na telesu in je zdravilo, ki naj bi ciljalo specifično področje. Kaj se dogaja v preostalem telesu? Torej, ko zdravila ciljajo samo eno področje in so sintetične, preostanek telesa skuša kompenzirati in pridete v ta grozen cikel. In zato so psihiatrična zdravila in zdravila za starejše tako pomembna, da jih spremljamo, kajti prehitro jemljete eno zdravilo, kmalo pa 7 ali pa do 14. In en od glavnih razlogov, zakaj starejši ali psihiatrični bolniki umirajo, to so stranski učinki zdravil, tako da morate res biti pozorni na to. Nisem proti zdravilom, sem pa proti zdravilom, ki imajo stranske učinke, ki škodijo človeštvu in zato morda imate depresijo in jemljete Zoloft ali Prozac ali Paxil. Pomembno je, da razumete, da imajo stranske učinke, naprimer pridobivanje telesne teže, padec libida, še eden, utrujenost, ampak težava je v tem, da, naprimer, da nekdo potrebuje te zdravile. Ti izdelki pri rutu želijo pomagati pri stranskih učinkih, ki jih imajo ljudje pri zdravilih. Zato me ljudje sprašujejo, če je v redu, če lahko jemljete izdelke. Rečem, da se mora posvetovati z zdravnikom, ker to je legalno. Pravno moram to reči. Ampak telo mora zgraditi svoj imunski sistem, da deluje bolj učinkovito. In gre za slab cikel. Ne pravim, da ljudje, ki so depresivni ali imajo ADHD, ne rabijo imeti zdravil. Tega ne morem presoditi. To morate presoditi vsi sami zase, kajti vsi smo odgovorni za svoje telesa. Ampak res je pomembno, da ljudje razumejo, da več zdravil, ko jemljete, več stranskih učinkov boste imeli. Napak. Recept to. Piše. Zato pa pravim, da lahko jemljete naravne stvari, da podpirate telo, je bolje. Če date telesu stvari, ki jih potrebuje, je to bolje. Sicer padete v to grozno situacijo, ko kar naprej jemljete stvari. Vračamo se na študij primerov o dolgem COVID-u in ljudje so imeli določene zdravila in sem jim predlagala, da bi jemali nekaj naravnega, kar podpre telo. Kaj ti treba pomiriti mikrobiom v telesu, da začne delovati bolj gladko s preostankom telesa. Tako da pomislite, ko meditirate ali molite, se osredotočate na nekaj ali nekoga veliko večjega. Jaz kot kristjanka se osredotočam na Boga in molim tudi za ljudi, da bi jim na ta način lahko pomagala in pomagala prav ravnati. Vaše telo to potrebuje, telo se mora pomiriti, zato če date telesu orodje, ki jih potrebuje, je to zelo pomembno. In zato so prehranske dodatke tako zelo pomembni, kajti telesu dajete nekaj naravnega. Gremo še nazaj na to. Ključne značilnosti avtoimunskih bolezni vključujejo veliko skupnih simptomov, vseh simptomov pa nimamo vsi. V laboratorijskih testih se lahko postavi diagnoza, ampak to so le diagnostični testi. Ne dovolite si, da vam kdo da etiketo, zaradi katere bi si mislili, da je vašega življenja konec, ampak vi se lahko odločite zase. Zdravljenje se osredotoča na uravnavanje simptomov. Ne vem, če veste to. Zdravljenje, ki se predpisuje za avtoimune bolezni in motnje, so namenjena lajšanju simptomov. Tako da ne ustavljate avtoimune bolezni, ampak odstranjujete simptome. Moje prepričanje pa je, da dajte telesu, kar potrebuje, da bo ta bolezen izginila. Tega ne moremo trditi, ampak to je naš cilj. Ko jemljete kortikosteroide, ne vem, če to veš, metotreksat, kortikosteroidi, imunozaviralci, to niso dobri za vaše telo dolgoročno, ampak povzroča še več vnetja.
Dolgoročno jemanje teh zdravil je lahko za vas še zelo velika težava. Petrika, še kakšno vprašanje, ki ga moramo odgovoriti? Ne, nekaj jih je veliko ljudi, dodaja nekaj informacij, ki so nekoč delali in kaj sprašuje glede mikrodoziranja in izdelkov. Torej. Kaj sprašuje? Torej, iz nekega razloga, Petrik, moj čat, ki ga počasi berem, morate. Lahko govorimo o dozah v Ameriki in v Evropi. Pristope, ki jih imam jaz, uporabljam v mikrodoziranju, kajti če vam uspe mikrodozirati ali ne na emulzije, vključiti v izdelke, ustvariti sistem dostave, ki je zelo učinkovit, ne potrebujete velikih količin, ki nisem jim proti, naprimer vitamina C, D, E in K, cinka. Nekatere stvari vaše telo potrebuje, ampak jaz stavljam na pristop, da damo telesu manjše količine, ki lahko posnema, kar telo ima, in postopoma povzročijo, da se telo ne samo razstrupi, ampak pozdravi in regenerira. To je moj cilj. In če pogledate izdelke, ki jih imamo, je s čistim te izdelke z procesom. In jih vnašam v telo z naravnim procesom, in mislim, da večina podjetij tega ne počne. Tako da mislim, da je res pomembno, da imamo ta pristop. Ravno sem govorila z zdravniki na zdravniškem klicu o tem, kako, ko sem naredila neke komponente clean slate, da so bili odobreni za regeneracijo in rekalibracijo telesa, prsti, zemlje, zraka, živali in rastlin. To pa sem naredila z večjimi načini čiščenja. Večina patentov, ki jih odobri ameriški patentni urad, je vloženih za zdravila. Jaz imam patente za nutraceutike ali farmacevtske izdelke in zelo težko je dobiti te odobritve brez podatkov, mi pa smo jih dobili brez podatkov in sedaj. Predstavljam pa sedaj informacije za diagnozo raznih bolezni. Ne razumem, kaj bere. Ne razumem tega vprašanja, tako da žal. Bom šla naprej in bomo še odgovorili več vprašanj na koncu in lahko razložim tudi kaj glede proteinov, ampak ne razumem tega vprašanja. Tako da gremo naprej. Se opravičujem, včasih potrebujem pojasnila od vas. Vzroki in dejavniki tveganja. Gremo nazaj na to, kar smo že govorili. Če je družinska zgodovina, če so posebni geni, vendar če okoljski dejavniki so izjemno pomembni, če gledate genetske faktore ali hormonske faktore ali dejavniki življenjskega sloga, težava je, da iz okolja prihajajo v telesa telo stvari, s katerimi se telo ne zna spoprijeti. Kajenje je okoljski faktor, stres je okoljski faktor, debelost povzroča okoljski faktori, hormonske spremembe niso okoljski dejavniki, ampak okolje povzroča hormonske, da so hormonske spremembe še hujše. Tako da seveda lahko imate gene, seveda lahko imate družinsko zgodovino tega, ampak ti okoljski dejavniki in dejavniki življenjskega sloga, ki so tudi okoljski, ti lahko povzročajo vse dejavnike tveganja, ki jih telo potrebuje, da povzročite avtoimune bolezni. Tako da morate znižati te faktore. Da porabim še en primer. Petrek ima. Petrek, lahko govorim o tebi? Ja, vsekakor, všeč mi to. Petrek ima motnjo celiakija. Pšenica, ječmen, vse to lahko povzroči težave v oblogi tankega črevesa.
In ko se ta sprožilec zgodi v telesu, se odzove celotno telo in ljudje ne vedo tega. In če imate artritis, vas bolijo roke, ampak boli pa vas po celem telesu. Tudi, če lahko Petrek da telesu stvari, ki jih potrebuje, to ne pomeni, da nikoli ne bo imel celiakije, pomeni pa, da lahko telo kompenzira in je lahko na najvišjem nivoju in živi s to boleznijo, tako da je niti ne opazi. Še vedno mora biti pozoren na to, kaj je, in ne mora dovolj spati in dovolj piti, kajti vsi moramo paziti na to. Ampak pomeni pa, da vsak dan se trudi, da lahko živi, da bo star dočakal 100-120 let, čeprav ima diagnozo avtoimune bolezni. In to pa naredi tako, da v telo vnaša prave stvari in da se, in se znebi stvari, ki jih tam ne sme biti. In to je dnevna naloga. In ljudje so me na zadnjem potovanju to spraševali, kako dolgo jemljem te izdelke. Moj odgovor je, kako dolgo boste pa živeli. Kajti vaše telo si zasluži, da je kar najboljše vso življenje. Če imate težave z debelostjo, če imate težave z diabetesom, z depresijo, se še vedno zaslužite dobro življenje in cilj je, da vse spravimo dol, da telo ne trpi zaradi simptomov teh bolezni. Ravno smo spraševali glede astma. Astmo imam osebno in to je stvar debate. Po mojem mnenju je to tip avtoimune motnje. Jaz ne bi rekla temu bolezen. To pa zato, ker sem imela diagnozo astme, ko sem bila majhna. Preston, moj sin tudi, imel inhalator. Tudi jaz sem imela inhalator. In oba so se ga naveličala, tako da sem začela opazovati, kaj jem, kaj počnem, in sčasoma nisem imela več simptomov astme. Vendar, če začnem jesti veliko pšenice, če ne pijem veliko vode, če ne spim dovolj, imam težave z dihanjem. Imam tudi težave z bronhiji, tudi Preston jih ima in moram res skrbeti za svoje telo. Tako da nekateri zdravniki in zdravstveni strokovnjaki mislijo, da je astma bolezen. Na nek način je, in na drug način pa je motnje, vendar mislim, da je visoka nagnjenost k temu, da vplivamo na to diagnozo s pravilno prehrano, z dovolj spanca in pravimi aktivnostmi, in da jemljemo prave prehranske dodatke. Kajti, odkar imamo izdelke, ki jih trenutno imamo, nisem imela težav z astmo. Vendar redno jemljem Trinity, Relief Greens in Immune Defense Shield in sedaj še pa Crush and Sculpt. Ne vem, če je to povezano, ampak vam povem, da nimam težav z astmo, čeprav imam to diagnozo. Enako velja za revmatoidni artritis, ampak ko potujem in ko ne spim, čutim revmatoidni artritis, ga čutim po telesu, da ima bolečine, komaj dvignem roke. O tem ne govorim, ampak sem nesrečna, tako da moram se res potruditi, da jemljem izdelke, ampak moram tudi dovolj spati in moram dovolj piti dovolj vode, kajti gre za kumulativni učinek. Pogosto avtoimune bolezni in posebne dejavnike tveganja. Tukaj vidite multipla skleroza, gre za pomanjkanje vitamina D, lupus. Pri lupusu bi še dodala, sistemski lupus je bolj pogost pri Afroameričanih, Azijcih in Mehičanih, ampak vendar so primeri lupusa, ker tudi sonce pomaga, čeprav ga včasih lahko sproži in primeri lupusa tudi so, kjer pomaga vitamin D, C in cink, kot tudi drugi naravni dodatki. Revmatoidni artritis, to je le nekaj avtoimunih bolezni. Artritis in diabetes 1, ogromno je tvegano povezanih s prehrano. Še to.
Give me back mojte za ljudi, ki imajo težave s kravjim mlekom, še vedno ga lahko jemljajo, zato ker je očiščeno in peptidi so tam ostali. So pa nekateri ljudje, ki bodo še vedno doživeli reakcijo in te skupnosti želim povedati, nikoli ne, ljudem ne rečem, da lahko vsi jemljete izdelke. Pravim, da poslušajte svoje telo. Jaz jemljem give me back mojte. Imam alergijo na mleko, ja, ampak lahko to jemljem. To ni moj najljubši izdelek od vseh. Moj najljubši izdelek je Trinity in Relief Greens in Immune Defense Shield in sedaj Crush in Skull sta še tudi. Bolje se počutim, ko jih jemljem, nimam tako slabe vesti, ko jem sladkarije, še vedno ne smem jesti ogljikovih hidratov in imam, če pojem, pojedla sem krof iz droži, ampak sem pojedla tri in mi je bilo cel dan slabo. Čeprav je bilo testo z drožmi, sem se prepričala, da bom vredna, ampak cel dan mi je bilo slabo. To vam povem pa zato, ker ko jemljate clean slate, veliko ljudi doživi najprej na reakcijo Zero Win, in Restore in Relief Greens so enaki, tako so močni, da lahko nekaj časa traja, da se ljudje na njih navadijo. Nekateri izdelki pa, kot Give Me Back My Youth, ki jih ljudje morda ne smejo jemati, 99% ljudi jih lahko, ampak 1% ljudi pa morda ne bo moglo jemati teh izdelkov. Imamo izdelke, ki najprej detoksicirajo in ljudje doživijo reakcijo, ampak včasih če izdelek jemljete in povzroči reakcijo, ali pa če kdaj vzamete izdelek, bodi si zdravilo ali naravni izdelek, in če imate težave z dihanjem zaradi izdelka, ga ne jemljete več. Ne vem, če to vsi veste, ampak želim, da veste. Če kadarkoli vzamete izdelek in ste prepričani, da imate zaradi tega izdelka težave z dihanjem, tega izdelka ne jemljete več. Tega od naših izdelkih še niso poročali, ampak kadarkoli jemljete zdravila ali pa prehranske dodatke, se to zgodi, ker ne jemljete več, kajti to povzroči zapiranje vaših pljuč in to vsekakor reakcija včasih je le na ključe, ampak želim, da se osredotočite na to. V teh avtoimunih boleznih veliko ljudi nima astme ali pa težav z dihanjem, ampak med motnjo, ko imajo več težav, lahko imate težave z dihanjem. Zame, jaz sem imela več clean slate in clean spirits, ko se to, ker to mi pomaga, ampak vsi smo drugačni. Torej, root izdelki in avtoimune bolezni. Ne trdimo, da kaj je zdravim, ampak kako lahko ti vpliva na ljudi z avtoimunimi boleznimi, kajti vsi si zaslužimo dobro življenje. Govorila sem že o clean slate na doktorskem klicu in kako je proces je tak, da najprej očistimo zeolit, očistimo minerale v sledeh in vitama, tako da tu bi se ostala in vam povedala še enkrat. Znanstvenik in drugi podjetje, ki pa ne moremo tega izdelka primeriti. Jaz imam za to patente, ni ga znanstvenika, ki zmore upraviti ta isti proces elektrolize in čiščenja izdelka, preden se začne proces nastajanja. Ni podjetja, ki to počne. Imamo odobritev za regeneracijo, za zemljo, ljudi, živali, zrak, vodo. Odločila sem se to, da je to prehranski dodatek, da lahko ga damo ljudem, ampak razumela sem, da ljudje imajo telesa, ki jih morajo očistiti. Težava pa je bila v tem, da je veliko izdelkov za detoksikacijo, za katere se mi zdi, da telo oropa, tako da patenti in Patrick, predlagam, če imaš čas, da bodo vsi razumeli, kaj se je odobrili. Patenti so bili odobreni, ne samo, da detoksicirajo celo, ampak da tudi popravi in pomaga telesu, da se obnovi in regenerira, tako da ni izčrpano, kajti veliko izdelkov
izčrpajo telo in mi smo eden redkih, ki spreminja to igro, mi počnemo nekaj drugega. In biodostopen silicij lahko pomaga telesu pri modulaciji imunskega sistema, proizvodnji kolagena, pasivnem čiščenju, protivnetnih lastnosti. To je pomembno in zato smo želeli silicij, vitamin C, seveda tudi ta očišče in mineralje v sledeh, da telesu pomagajo pri naravni sposobnosti, da popravlja tkiva, da ima več energije, boljše imunsko delovanje. In če ne očistite telesa, potem IL-4, IL-2, IL-5 ne zmorejo se zadržati. Petrik jemlje vse rutove izdelke, ne pa Clean Slate ali Clean Spirit. To je zame problem. To pomeni, da telesu daje, kar potrebuje, da ga podpre, da pomaga telesu, da se popravi, ampak mora ga najprej počistiti in zato mislim, da je Clean Slate tako pomemben. Kaj te... Mislim, da moramo ta posnetek izluščiti, kajti to je bistvo Clean Slate. V Mehiki, Patrick, sem ljudem rekla, da to je to. Znanstveniki in zdravniki se prepirajo o Clean Slate, lahko preberajo patente in preberajo, zakaj so odobreni. To je bilo potrjeno na. Trajalo je 7 let, da so bili potrjeni, na to pa sem jih vložila še več, kaj te je bilo pomembno za znanost, da se lahko znanstveniki podučijo o tem postopku in da, kaj te je, veliko dela nas čaka na tem svetu in se je šele začelo. In veliko govorili. Prijateljico, ena prijateljica je rekla, da je pri Rutu všeč to, da ne dajemo nič drugih izdelkov, da podpiramo ljudi in jim omogočamo, da delijo, kaj želijo, kaj je Kristina. In ne želimo nadzorovati ljudi, ampak jim le povemo, kaj je dobro za njih. In to je zelo res in upam, da vsi vi kot ambasadori, da ste takšni, moramo voditi z ljubeznijo, svetlovo, z odpuščanjem. In jaz potrebujem še največ odpuščanja in ljubezni, tako kot in več svetlobe na temo. Tako kot vsi, tako da moramo biti predani temu in mislim, da ko govorimo o izdelkih, si moramo zapomniti, da smo na pozitivni misiji, tako da moramo dati negativno pozadje. To ne pomeni, da ne delamo veliko, ampak pomeni, da damo sposobnost teh izdelkov, da pomagajo ljudem v spredi in da vodimo ljudi do najboljših njihovih teles. Restor je bil vključen v Ukrajini in Rusiji in Nigeriji in Maleziji, Singapurju, Hongkongu, na Japonskem, na Kitajskem sem delala in sem videla zdravnike, ki so uporabljali črno kumino, kurkumo, aloe vera, jabolčni kis, resveratrol, vse te stvari, da so pomagali ljudem, da so se znebili parazitov, bakterijev, plesni in v enem podjetju sem nekoliko razvijala njihov izdelek, to pa je moj izdelek in sem želela to pripeljati v spredje, da za ljudi, tako da vam povem to. Ne smem reči, da moji izdelki preprečujejo raka, niti ne smem reči, da so zame to naredili. Rečem pa, da ko dobim pega na obrazu, si dam Restore and Clean Slate in to mi pomaga. In zato, ker imam abnormalne celice na obrazu, ker sem imela raka, vem, kaj to pozor deluje v notranjosti telesa. Telesu divja vojna, imate dobre in slabe celice. Mi smo pa tukaj in živimo svoje življenje v telesih, pa se to dogaja. In staramo se tako, da moramo se potruditi in razumeti, da so pozitivne stvari. Moramo se znebiti slabih celic.
To je naš cilj kot podjetje, da se ljudje znebijo slabih navad v življenju in da naredijo nekaj pozitivnega in da se nehajo prepirati. In naš cilj znotraj telesa pa je, da damo telesu in restore temeljno pri tem, če imate avtoimune bolezni ali ne. Kajti večina ljudi ima neko obliko avtoimune bolezni, večina ljudi ima nekaj, česar ne razume, zato pa so utrujeni, se ne počutijo dobro. Morate podpreti notranjost svojih teles. Zeroven je ključen za me, pogosto to povem. Vsako jutro začnem z zeroenom, približno 7 tednov je trajalo, da sem se navadila. Sedaj ga lahko jemljem samostojno. Všeč mi je, da vem, da dajem telesu kurkumo spet in da pomagam telesu, kaj te razumem, kako je to pomembno za zdravje prebavil. Patrick to zagotovo razume. Ljudi kot jaz, ki imajo celiakijo, morate še bolj podpreti zdravje prebavil. In to pomaga imunomodulaciji, uravnava razpoloženje. Borovo skorje ključne. Če pogledate borove skorje in žametni fižol, to govorim, da imam ti dve sestavini zelo rada, kajti imunskemu sistemu treba pomagati uravnavati. In ti dve sestavini podpirata tudi srce in možgane in mislim, da je to tako zelo pomembno pri tem. Je mikrodoziranje, ne uporabljam velikih količin, kajte nekatere teh sestavin v visokih dozah, tudi L-tirozin, lahko povzročijo, da se počuti evforično in skoraj kot gobe ali pa različni halucinogeni, ampak v manjših dozah povzročajo telo, da se prilagodi, telo naravno podpira sistem in to je zelo pomembno. V Mehiki sem jim to povedala, ko so me spraševali, kaj mislim o stvarih, kot so ketamin in gobami in ayahuasca in kaj. In sem odgovorila, da ne vem, zato ker vsi smo različni in ne sodim o drugih ljudeh glede na tega, da ne. Vem pa to. Če boste to počeli, je treba podpreti celotno telo, stališča prehrane, kajti možgani morajo biti zdravi, ne glede na to, za kaj se odločate. Morate dati možgane na prvo mesto, preden se odločite za to. Kajti, če to počnete in telo ni zdravo in vaš um ni zdrav, to ne bo delovalo. In mislim, da zato mi je všeč fraza: osredotočite možgane na raven način. To je izdelek, ki pomaga tudi e-gamerjem. Ampak ljudje nimajo oziroma kot zadeve za zdravje prebavil. Želim, da veste, kajti to je zelo pomembno, da je ta del telesa zdrav. Če imate avtoimuno bolezen ali ne. Give me back my youth, spet to je pomembno za izgradnjo obloga v prebavilih, podpira tkiva, absorpcijo, zelo je pomemben. Mislim, da je pomembno, da vam pokažemo, da čeprav imamo kolostrum, ki je mleko kravje, je to očiščen. Zato za ljudi, ki ne smejo piti mleka, je to super opcija. Nekaj ljudi tega ne more uporabljati, veliko več. Petrik se kaj rekel? Nisem. Nekaj se pa pomotoma. To je tudi res zelo pomembno, če imate otroke in če dojite in ne morete več, je to super izdelek.
Tudi za ljudi, ki nimajo dovolj beljakovin, ki potrebujejo aminokisline, kolagen, ki pomaga pri regeneraciji. Nekateri otroci niso mogli sprejeti materinega mleka, to ni isto, ampak zelo dobro podpira imunski sistem. Kajti otroci tudi imajo avtoimune bolezni, ljudje imajo težave. In ljudje me sprašujejo, kdaj lahko začnejo jemati te izdelke, ampak na etiketah moramo označiti, da ne preporočamo pred polnoletnostjo, ampak jaz sem otrokom dala vitamin C, ko so bili majhni, in kolagen, tako da ta izdelek je. Relief Greens. Vsi vedo, da to je en mojih najlepših izdelkov, zato ker ko sem imela raka na ščitnici, sem to razvila in ga izboljšala. V rutu sem lahko dodala prah iz borovnic, granatnega omega, MCT olje. Vse boje ječmenovo travo. Patrick, še te. Ti jemlješ Relief Greens. Vsak dan. Ja. Nekateri ljudje so me spraševali pred kratkim, ki ima različne tipe kolitisa ali kronovo bolezen. Grevo, veliko vprašanje je bilo od različnih ljudi, celiakijo, če lahko to jemljajo. In moj odgovor je, veliko ljudi to jemljajo, ki imajo vse te bolezni. Mislim, da pomaga in zato te sprašujem. Ja, vsekakor. Ne vsebuje ničesar, kar bi vplivalo na celiakijo. Ne, ampak nekatere ljudi skrbi zato, ker tega ne jemljajo. Nekdo me je vprašal. Jaz sem zelo občutljiva tudi na neke stvari. In to. Zakaj trebuh pomemben, ker če mikrobiom ne deluje. Immune Defense Shield podpirate mitohondrije, celice in podpirate NAD, celično energijo, ki je proizvodna. Promovira zdrave prebavil. Uravnavate mikrobiom in celični metabolizem, tako da. Ljudje sprašujejo, ali treba imati IDS s Carlton McCrushom, odgovorim, da. Immune Defense Shield vsebuje nadin kvercetin, ki ga drugi izdelki nimajo, in to je zelo pomemben izdelek. Magnezij, vitamin C, K, D3 in K2. Sprašujem vas, zakaj nimamo vitamina K2 v izdelkih. V tem izdelku je isto D3, ampak D3, K2, K1, vse treba uporabljati skupaj. So tudi v Relief Greens, ampak niso navedeni. Ta izdelek, da Immune Defense Shield, zakaj imajo ljudje avtoimune bolezni? Imunski sistem ni zaščiten. To je ključen izdelek za ljudi, ki imajo take bolezni. Natural Barrier Support, vitamin D3, C, cink, kdor ima avtoimune bolezni, mora to jemati. Če imam ga težko jemati kot meni, z tega ne morem jemati. Moram ga jemati s hrano. Običajno ga jemljem s čajem ali limonado ali v smudije. Ampak moram ga jemati s hrano, kajti te sestavine so naporne za moje telo, dolgo jih prebavljam, tako da nekateri. Če ga jemljete samo z vodo, ga jemljete z obrokom. Včasih ga dam v zeleni čaj in potem pojem kako proteinsko ploščico brez sladkorja ali kaj podobnega. Sculpt. Moramo pohiteti, ker nam je zmanjkalo časa, ampak Sculpt, govorila sem, ker Sculpt in Crush gresta skupaj. Sculpt je nastal, da pomaga ljudem
s krvnim sladkorjem, inzulinom. Veliko smo imeli ljudi s težavami z inzulinom in videvamo več hujšanja s temi izdelki, če jemljajo druge izdelke, sploh če jemljajo kraš s tem. Opažamo, da se telo uravnoteži. Ljudi, vidimo tudi, da ljudje, ki jim ni treba shujšati, lahko to jemljajo, ampak v ne tako velikih dozah. Nekateri pa, ki ne hujšajo s tem izdelkom, to pa zato, ker traja nekaj časa, ampak celosten cilj je, da podpremo imunski sistem in da je telo uravnoteženo. Dolgo časa traja, da se zredite, da dobite prekomerno telesno težo. Ne zgodi se v enem dnevu. Traja nekaj časa, da se ljudi telo prilagodi. Težko je ljudem, kajti nekateri ljudje, in vem, da je Patrick se pogovarjal z Moniko, ki je v Platinum skupini, izgleda fantastično, kajti doktor Arman tudi, Ted Baker spet lahko teče. Vsi so različni, ampak vedite to, valerijanova korenina, baldrijana, beli ledvični fižoh, panaks, vse to pomaga telesu. Lahko pri nekaterih ljudeh to traja dlje, ampak celostni cilj je pomagati telesu v tej borbi z inzulinom in sladkorjem in ogljikovimi hidrati. Treba okrepiti kraš. To postaja zelo priljubljen za vse. L-glutation je v tem izdelku, je tudi v drugih izdelkih kot Relief Greens in Restorin, ampak tukaj je bil posebej dodan, ker so vi to prosili. Vsaka od teh sestavin je močno preučena. To pomeni, da dati ven mešanico s peptidi v tem času je težko, ker velja veliko pravil ali pa še bo v veljavi. In sem želela narediti izdelek, ki lahko pomaga ljudem celostno, pri katerikoli starosti. In pomaga pri mišicah, tkivih, sklepih v telesu, ki posod, kjer potrebuje aminokislino in peptide. To pomeni vse v telesu. Vaše telo potrebuje ta izdelek. Če imate avtoimuno bolezen ali ne, podpora sinteze beljakovin je res ključna. Prve tri sestavine v tem, L-valin, L-izoleucin in L-leucin, to so vse res pomembne sestavine, ki če jih nimate, to povzroča, da se mišice razkrajajo. To se reče razkroj mišic in je povezano z avtoimunimi boleznimi, kot drugimi boleznimi in z stvarmi, kot so diabetes, ki ga imam jaz za avtoimuno bolezen, odpornost na inzulin, isto. Mišice začnejo odmirati zato, ker podpirajo preostanek telesa in zato je pomembno, da je ta kritični izdelek v vašem načrtu. Torej, doktor Ramova, ni vam treba biti fitness navdušenec, ker vaše telo te sestavine pa absolutno, mislim, da jaz nisem. Včasih sem bila, včasih sem fanatično tekla in dvigovala teži. Sedaj mi je pomemben zaradi zdravja in zato, ker želim izgledati dobro, ko se staram. Želim, da ko bom stara 60 let, da mi kdo reče, da izgledam super, super. Moja starša se stara 81, 82 in izgledala tako, da sta morda 5, da bi bila 65. In mislim, da zaradi različnih izdelkov, ki jih jemljete. Seveda tudi genetika zraven, ampak ta izdelek mislim, da lahko pomaga ljudem po celem svetu. Mislim, da je res pomemben. Vsi se osredotočajo na to zaradi bodybuildinga, ni pa zaradi tega nastal. Ali a pomaga bodybuilderem? Ja, ampak ni pa zato ta izdelek nastal. Mislim, da bomo to bomo še hitro pogledali na to, pa bomo
preostalo pogledali kasneje, ker imam še druge sestanke, ampak v zadnjih desetletjih je bilo več kliničnih študij glede kurkume in avtoimunih bolezni in revmatoidnega artritisa. To je pomembno zato, ker je bilo 16 kliničnih preizkušenj in 8 pri sladkorni bolezni tipa 2, 3 pri ulceroznem kolitisu, 2 pri revmatoidnem artritisu, 1 pri lupusu in 2 pri multipli sklerozi. To preverja, kaj se zgodi, ko ljudje dobijo kurkumin. In ko vidite, v 14 od 16 preizkušenj so poročali o znatnem izboljšanju več parametrov, in to je bilo pri osteoartritisu, sladkorna tipa 2, v vseh 8 preizkušenjih so se klinični ali laboratorijski rezultati pomembno izboljšali. Ulcerozni kolitis v 2 od 3 preizkušenj je prišlo do pomembnega izboljšanja, revmatoidni artritis, lupusni nefritis in multipla skleroza poskusi so prinesli neprepričljive rezultate. Te preizkuse bodo ponovili. Mehanizmi delovanja kurkumina je ta, da modulacija serumlipidnih nivojev. Vse me sprašujejo za glede kurkumina, zakaj ga uporabljam in zakaj črno kumino in resveratrol. Z razlogom. In z razlogom to najprej počistim, z razlogom je naš izdelek drugačen, z razlogom vidimo tako dobre rezultate, ampak še eden razlog je zato, ker mentalno, čustveno, duhovno in fizično vplivanje vseh vas, ki ste ambasadori in stranke teh izdelkov in pomagate ljudem po celem svetu, da živijo kar najbolje. Tako da, ko nekdo reče, kaj si želite, nihče ne reče, da bi živel kar najbolje, ampak zadnji sem bila v Rimu in sem vrgla kovanec v vodnjak in sem si to zaželela, da bi živela najboljše možno življenje, ki mi je namenjeno na tej zemlji in da bi tudi moji znanci živeli najboljše življenje. In ne glede na diagnoze, ne glede na to, kaj prenašate, mi smo tu drug za drugega. Nisem tule samo zase in da bom jaz srečna. V tem smo skupaj in smo zato, da si pomagamo in se podpiramo. In moramo si dati sestavine in orode, ki jih potrebujemo, da smo kar najboljši. Če imate kakšne težave ta teden, vedite, da so tudi drugi, ki jih imajo. Če ste žalostni, se obrnite na koga, ki vam lahko pomaga v naši skupini ali pa se obrnite na vodstveno ekipo. Ne smemo postati tako odtujeni, da ne bi skrbeli za druge. Vedno si moramo vzeti čas za okoliščine drugih. Tako da veliko dela nas čaka ta teden in vem, da skupaj bomo zmogli. Hvala vsem. Hvala vsem, lep dan želim. Ničesar nisem podarila, bom na naslednjem rutiju sestanku. Žal danes ni uspelo, sem pozabila, ampak bomo naslednjič. Hvala vsem.